Predstavitev vozila Škoda Octavia, letnik 2017, 173 tisoč s prevoženimi kilometri. Zadnji spustni lanec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač dobro ohranjen z manjšimi površinskimi praskicami. Spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2021 še z 9 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2021 še z 9 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen. Zadaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2021 še z 9 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2021 še z 9 mm profila.